Uvod v poglavje logike in teorije množic bom naredil s pomočjo enega logičnega problema oziroma ene logične uganke. Pravi pa tako. V vasi dela brivec, ki brije samo tiste vaščane, ki sebe ne brijejo. Vprašanje je, ali ta brivec sebe brije. In jaz vas pozivam, da probate. Odgovor na to vprašanje najprej poiskati sami. Najdete video na pavzo, pa si drejte na list papirja, zapisati, pa boste potem videli, kakšen je res odgovor. Torej, imamo enega brivca, ki brije samo tiste vrščane, ki sebe ne brijejo. Kaj mislite, ali ta brivec sebe brije ali ne. Se pravi, v vprašanju, da se začne z ali. In bom jaz tudi tako le začel. Ne? Ta naš brivec ima. V dveh možnostih. Pravno imamo enega brivca, ki ima verjetno v tej vasi nek salon, in k njemu hodijo moški, ne, ki se ne brijejo, da jih potem on oprije. No, in za tega našega brivca obstajata dve situaciji. Prva je, da se brije. Oziroma, druga je nasprotna, ne, da se ne brije. Torej, ta naš brivecene. Se brije, ali pa se ne brije. To sta dve uh, možni situaciji. Pa da, naj pogledamo najprej prvo. Se pravi, situacija, ko se on brije. Poglejmo zdaj to izjavo. Se pravi, naš brivec bo bril samo tiste vrščane, ki sebe ne brijejo. Torej, če se on brije, ne spada v tole skupino, potem lahko logično zaključimo, da on sebe. Ne brije. Če pa je on v situaciji, ko se ne brije, ne, spada pa med te levaščane, ki se ne brijejo, kar pomeni, da se brije. In marsikdo bo zdaj pomislil, ali pa se vam verjetno zdi, da sem jih zmajal, ker kako se lahko on brije in se ne brije uh, v istem času, in če se ne brije. Kako lahko potem to pomeni, da se brije. Ampak to je po ponoma logičen, oziroma logično pravilen zaključek in vidimo, da smo se tukaj ujeli v eno zamko. Se pravi, postavili smo si to izjavo in vprašanje tako, da smo prišli do enega logičnega paradoksa. Se pravi, ta naš brivec je na podlagi te naše izjave, če se brije. Pomeni, da se ne brije. In če se ne brije, ali pa ne, spada v to skupino, veščano, ki se ne brijejo, in ker jih on brije, lahko zaključimo, da se brije. No, in takemu logičnemu paradoksu, oziroma problemu, takemu logični zanki, pravimo raslova antinomija, oziroma raslov paradoks. Po tem le filozofu. Oziroma, filozofa in matematiko Bertrand Russell, ki je napisal tole, mislim, da je tole njegovo največje delo: History of Western Philosophy oziroma zgodovina zahodne filozofije. Vidimo, da je mož dočakal kar zavidljivo starost ne, in tudi poskrbel za um, en tak uh, hiter ali hitrejši razvoj. Matematike, predvsem tega področja, ki se ukvarja z množicami oziroma s teorijo množic. In če vam je tale primer zanimiv, če, če vas zanima, kako se matematično opiše tak problem, potem vas bo sigurno zanimalo poglavje oziroma področje matematike, ki se imenuje teorija množic. Vse se pač začne, ne? kot sem rekel na začetku, z logiko. Pravi, logika je način razmišljanja, ki, na katerem temelji tako filozofija, kot tudi matematika. Pravi, če ne bi bilo logike, mi nekako ne bi mogli razviti matematičnega oziroma filozofskega mišljenja. Se pravi logika. Je tukaj v tem uh, poglavju zelo pomembna in večkrat jo bom tudi omenil. No, zdaj na začetku, ne, uh, da bom pa naredil en tak, tudi malo bolj formalen uvod v to poglavje, si bomo pa v naslednjem videu pogledali uh, logiko iz vidika izjavo. Se pravi, začeli se bomo ukvarjati z izjavami.